Včerajšnja sobota je bila katastrofalna. Imeli smo toliko težkih poškodb, kot pravzaprav navadno sončno soboto, ker so ljudje zelo aktivni, nobenega sledu o karanteni. Zato ljudi še enkrat opozarjam, naj bojo doma. Mi seveda zanje poskrbimo, ampak oni obremenijo vse resurse. Na travmatologiji imamo vse intenzivne nege polne. Reanimacija je bistveno otežena zaradi pač teh poti, ki smo jih mogli narediti. Zato še enkrat, ne obrezvati drevja, ne jeti na motorje, ne jeti na kolesa, ne jeti v hribe, ostanite doma. Mogoče lahko kaj preberejo, ko že dolg niso, pokličejo dobre prijatelje, nočemo maleževati, jaz vem, da je zelo težko biti doma, ne? Ampak vsi moramo to zdržati. V teh okoliščinah, ne, ko še posebej poudarjamo, ljudje ostanite doma, ne se izpostavljati rizičnim dejavnostim, kot so kakšni ekstremni športi, tudi v končni fazi kolesarjenje, motoristi, kjer lahko pride do hudih poškodb, politravm, je problem predvsem v tem, a ne, da ni tukaj samo pač okužba z virusom, ta, ki nas skrbi, a ne, ko dobimo poškodovanca z terena, tukaj trpi cel sistem, a ne. Prvič imamo omejene resurse, tako opreme kot osebja, to se po nepotrebnem obremenjuje, tako da v bistvu ne vemo še, na kakšen način apeliramo na ljudi, da nam pomagajo, da res ostanejo doma, da se vse te stvari, kot vidite, za oskrbo ene politravme oziroma enega poškodovanca gre ogromno neke opreme, zasedajo se, se pravi, intenzivne posle, respiratorji, ki bojo še tako pomembni za oskrbo teh okuženih ljudi. Ja, kot prvo, ne, vsakega tretiramo kot potencialnega bolnika z COVID-19. To pomeni, da se mora tako celotno osebje, ki sprejme tazga bolnika, zaščititi. Zaščititi treba prostor, vso ekipo pacienta v bistvu obravnavati kot potencialno okuženega, ob tem, da ga je treba oskrbeti z vsemi potrebnimi kanali, ga intubirati, mu zaščititi dihalno pot, v bistvu narediti vse za njega, ob tem pa tudi paziti na svojo lastno zaščito, ne, da zaščitimo sebe in pa celotno ekipo zdravniško. Zaščitna očala, rokavice dvojne, zaščitni plašč dvoslojni in to imamo pripravljeno tako v kompletih, ne, da v bistvu se ne zgublja čas z iskanjem opreme, ampak da je to vnaprej pripravljeno. Težave z preskrbo skorjo se kažejo že zdaj. A ne? Včer smo imeli dve zelo hudi poškodbi, politravmi, kjer se je porabilo kar dosti krvi za oskrbo teh poškodovancev in danes, ko v bistvu primankuje krvi, ker ni krvodajalcev, ker ni krvodajalskih akcij, je treba še res šparati s to krvjo, no? A ne? Če se le da. Še vedno prihajajo ljudje težko poškodovani, ker skačejo z jadralnimi padali, potem gorski kolesarji, motoristi. Tudi v času karantene veliko ljudi upravlja svoje delo, ki je glede na situacijo in na njihovo delo lahko nevarno. In pri njih pričakujemo poškodbe tako kot do sedaj, in vendar pa si želimo teh nepotrebnih poškodb bistveno manj. Moramo se zavedati, da tukaj ne gre za nek počitniški čas, ampak da je karantena, tako da ljudje ne se izogibajo vseh riskantnih opravil, ki v tem času niso nujno potrebne.